Evo, živo, tukaj le sem, redovni vrtičkar, bukov gost. Zelo velike buke na robu gozda in žir je zrel in zelo okusen in zelo zdravilen. In zdaj vam bom pokazal, kako to zgleda, koliko ga je. Zdaj bomo šli na tla pogledat. Koliko je tega žira? No, to so ti plodovi oziroma lupinje. Jedrce pa tolkle. A vidite? Precej, ne? Tole, tole, tole. A ne? To je zelo okusna hrana, polna beljakovin. In tega je res ogromno, ne. Tega je več kot borovnic, glejte, koliko je debel tukajle. Tega se da nabrati v eni uri 1 kilo. In je super, mleko pride ven. Tako belo. Zakaj vam kažem to? Divja hrana je nabiralništvo je del naše prehrane in za tiste, ki ste brezposelni, pa ki bi radi zdravo hrano jedli, pojdite si v gozd nabrat malo svoje hrane. Zakaj vam to govorim? Zato, ker se bojo spomnili vse prerokbe razodetja in prihaja 3 dni teme. In prihaja nov svetovni red z čipiranjem ljudi. Čipiranje ljudi bo povplivalo na vaše možgane tako, da ne boste imeli več svojih misli. To je radiofrekvenčni čip. Preko teh frekvenc vam bojo dajali različne impulze v glavo. Ta tehnologija obstaja že kar nekaj časa. In ta čip RFID, ki ga bojo vsilali ljudem v roko ali na čelo, vam bo vzel svobodno voljo in izgubili boste dušo. Potem boste bio robot, voden iz enega centra satanistov, kjer vam bojo upravljali vaše možgane. In na to nas je opozoril Jezus Kristus in zdaj smo prišli do konca. In to znamenje zveri je čip RFID. Zato so vsi dokazi na spletu. Prvi, ki se je izpolnil to čipiranje, je bil Obama, ki ga je dal Obamacare in namerava se usesti za predsednika Združenih narodov in implementirati to po celemu svetu. V Sloveniji ni potrebe, da bi ljudje šli po ta čip, ker je samo oskrba za divjo hrano toliko velika, da lačni ne boste. Zaradi lakote ne bo treba vam čipa vzeti. Zaradi zdravstva tudi ne, razen kakšnega dobrega zobozdravnika si spoznajte. Ostalo je pa teta pehta zdravila. Tako da bodite pozorni na ta čip, ki bo prišel v bližnji prihodnosti, siguren za časa našega življenja. Prihaja pa tudi 3 dni teme in konec civilizacije je pred nami. Prišli smo do konca, tako da začnite hoditi v naravo in spoznavati naravo, kako se boste preživeli. Brez denarja. Ajde živjo, se vam še kaj javim. Zaenkrat greste lahko po žiru gost.